V drugem krogu državnega prvenstva sta se na stadionu ob jezeru v Velenju pomerila Rudar in Maribor. Po pričakovanjih je trener Mariborčanov Darko Milanič nekatere junake četrtkovega večera proti Videotonu pustil na klopi in nekoliko osvežil ekipo. Kljub temu pa je četrta od 5 letošnjih uradnih tekem Maribora se končala brez sprejetega gola. V prvem polčasu so Mariborčani dvakrat resneje zapretili proti golu velenjskega Rudarja, in sicer obakrat trikratni strelec na prvi tekmi Vito Plut najprej je zadel vratnico, potem pa je njegov poizkus z glavo zletel mimo gola. V drugem polčasu se je pritisk Maribora stopnjeval, Velenjčani so se le branili in le redko prihajali na polovico vijoličastih. Predvsem pa so nogometaši Maribora izvedli nekaj nevarnih akcij po vstopu Iličiča, Tavareša in Volaša. Vse skupaj so izvedli v zadnjih 15 minutah tekme, predvsem je šlo za strele z razdalje, na koncu pa vendarle ostali brez potrebne natančnosti, tako da se je končalo brez golov med Rudarjem in Mariborom. Vseeno dobra popotnica za četrtkov obračun proti škotskem Hibernijanu in že danes ljudno vabljeni na še en nepozaben evropski večer v Ljudskem vrtu. Ja, res da, čeprav to ni odvisno samo od obrambe, mislim, da je za to zaslužna cela ekipa. Jaz upam, da se bo to čim dalje nadaljevalo. Seveda za mene je to dobra motivacija, če golman ne dobi gola, upam, da bo tako dalje čim dalje. Ja, pač dobro, oni igrajo svoj način igro, mi pač tudi igramo svoj način, ne poskušamo se preveč obrnjevati z njimi, mi pač damo vse ko poskušamo dati vse od sebe. Danes se pač nam ni uspelo zadeti, verjamem, da bo v četrtek boljše. Res da ne, čeprav verjetno bomo pogledali kakšne kasete, se poskušali čim boljše na njih pripraviti. Mislim, da niso neki, da so premagljivi, upam, da nam to uspelo. Ja, seveda, brez njih tako ne gre, tako kot smo proti, mislim, če bo vzdušje tako, kot je bilo zdaj v četrtek, verjamem v naš uspeh. Ja, bomo videli, jaz upam, da sicer ne, čeprav jaz bom dal vse od sebe, tako kot verjamem tudi cela ekipa, pa bomo na koncu videli, kako bo. Ne, jaz upam, da ne, no, čeprav verjamem, da bo Škoti težke tekme, samo bomo videli. Ja, lahko rečem, mogoče so nam v prvih 20-25 minutah so nam delili manjše probleme. Potem smo mi stvari vzeli v svoje roke in začeli igrati to našo igro, ki nas krasi zadnje te tekme, in potem prevladovali, imeli svoje priložnosti, nismo izkoristili. Treba je pozabiti v drugo tekmo, čakajo na Škoti, zelo pomembna tekma, in upam, da bomo že tu izkoristili te priložnosti, ki jih danes nismo. Ja, to je zelo dobra stvar, upam, da bomo tako nadaljevali. Če ne prejmeš gola, sigurno tekme ne boš izgubil, tako da mi bomo s to taktiko nadaljevali in poskušali zadeti čim večkrat, in to nas bo vodilo k uspehu. Mislim, da lahko kar veliko, kajti pokazali smo, da lahko se kosamo. Treba je še preučiti nasprotnike in videti njihove šibke točke, kje so pa tudi dobri, in potem bomo videli kaj in kako, in upam, da nam bo uspel pozitiven rezultat. Ja, se strinjamo, verjetno igrajo kot vsi Otočani in bomo videli, mi se bomo to prilagodili, vendar bomo poskušali jim vsiliti našo igro in s to igro iztržiti pozitiven rezultat.